Vidijo te umazanosti v financiranju in to, kar požrejo, rečejo, sej, on res dela v umazanosti, ampak nekaj od tega malo pa minja, oziroma citiral nek star pregovor, ne, ki prav, druže Tito, ti si krav, ali si barem nama dal. Ne, to vidijo zdaj v tem. Ne. No, jaz sem vedno ta pogovor malo drugače citiral, pa slabo voljo našel. Ne. Ko sem rekel, druže Tito, ti si krav, sram te bilo, sram nas bilo. Zato jaz verjamem, da mora Zoran Janković v Ljubljani nujno zgubiti večino. To je predpogoj. Ljubljana mora dobiti mestni svet, ki bo sposoben brzo za zapravljanje. Potrebujemo takšen mestni svet, ki bo dosledno glasoval za uravnotežen proračun in proti najemanju novih dolgov. To ne pomeni, da se ne moramo več posvečati z razvojem mesta. Vrtcem, dostopnim stanovanjem za vse, domov za ostarele in ne nazadnje celo fasadam in mostovom dražjih delih mesta. To pomeni samo, da to lahko vse počnemo s takšnim tempom, kot si ga lahko privoščimo. Ne takšnim, kot si politiki želijo prikazati svojim volivcem, potem pa bomo imeli račun za to kmalo do vizi. No in za konc vam nudam samo še eno kostvo razmišljanje, ne, en predlog ene vrednote, mogoče za gospe županske kandidatke, pa za vse ostale spoštovane, ki bojo kandidirali, ki je politikom v Sloveniji relativno nova, ne, meščankam in meščanom je pa že od nekdaj blizu. Ne. Nekaj, kar bi nas družali ne glede na politično barvo. No in to je, predstavljajte si, koliko manj gorja bi mogli ljudje v zgodovini pretrpeti in koliko boljš bi večina živela, če bi se politika spela. Se prečem. Ja, ne bom mi čekal. Skratka, koliko manj gorja bi morali ljudje v zgodovini pretrpeti in koliko boljš bi živeli, če bi si politiki uspeli zediniti okoli ene same preproste stvari. Ne? Da ne smemo zapraviti več, kot lahko ljudem z davki vzamemo, brez da bi jim s tem ubili voljo za ustvarjanje. Hvala. Tudi gospodu Tomažu Štihu se iskreno zahvaljujem zlasti za te frapantne podatke, na katerih pravzaprav sloni vsa groza, ki se jim bližamo. Zdaj pa je med nami se tudi ene zgod ostrejših peres financ. Gospod Karlitnik, hvala lepa in vas iskreno prosim še za vaš poseg. Dobar večer vsem. Prvo bo mene par opozoril, da jaz nisem ne privrženec, ne nasprotnik zbora za Ljubljano. V bistvu sem zelo redko, da zdaj sploh slišal, že za njim poznam gospoda Staneta Grand iz javnosti. In gospod me je prosil, da nekako ekonomsko ocenim ta projekt Stožice na način, kot se je gradil. Jaz ne govorim o tem, da je Stožicami karkoli narobe, da bi bilo treba podreti oziroma da bi bilo treba na drugačen način financirati, sem bom opozoril na določene stvari, ki so se v tem času zgodile. Torej, projekt Stožice je bil grajen na en zelo zanimiv način, ki je zaenkrat še redko v Sloveniji, osebno pa mislim, da to je zelo dobra zadeva, in sicer, da se je skušal združiti javni interes z zasebnim, kar pomeni, da približno polovico investicije se je financiralo iz javnih sredstev, polovico naj bi se financiralo iz zasebnih sredstev. Če pogledamo realno, same dvorana in stadion sama po sebi ne bila nikoli donosna in tudi naprej ne boste donosna. Bi se pa lahko s tem, da se je vključil še zasebni interes zraven, ta izguba oziroma strošek letni vzdrževanja infrastrukture bistveno zmanjšal. Mestna občina Ljubljana je šla v ta projekt, imela investitorja iz zasebnega sektorja. Takrat leta 2007-2008, veste, da so bile precej drugačne razmere, denar se je dalo dobiti, dejansko so imeli tudi financiranje urejeno, imeli so dva večja najemnika v prostoru. S finančno krizo se je to bistveno spremenilo in tu se je potem tudi sam projekt nekako zapletel, bom rekel. Ne. Stadion sam in pa dvorana sta stala nekako 85 milijonov evrov oziroma do 90.
in pa potem celoten projekt, govorim o podatkih, ki je v analizi KPMG, ne govorim, da je pravilen, naj bi pa stal 220 milijonov evrov. Gre še za mestno infrastrukturo, ki naj bi bila v lasti mestne občine Ljubljana in ki naj bi jo imeli zasebni investitorji v najemu in se bi na ta način pokrivala ta del javnega stroškov vzdrževanja dvorane. Če govorimo zdaj za naprej, nekako zgleda tako je. Imamo zgrajeno dvorano in stadion, za katerega je dala država oziroma mestna občina Ljubljana zemljišče, nimamo pa več zasebnega investitorja in tu je nastal problem, ker zdaj ne vemo, ali se bodo tiste trgovine tam zgradile ali ne. Pri teh samih trgovinah v določeni fazi normalno te trgovine so lahko donosne, je pa vprašanje, če bodo donosne način, kot se jih skuša graditi. Če bi po naših izračunih nekako, če bi bile te trgovine financirane približno s polovico s lastniškim kapitalom, se pravi, da bi bila dejansko neposredni vložek investitorja, druga polovica pa, da bi se potem najela posojila, tu nekje bi bil potem prag vzdržnosti. Mi vemo, da v Ljubljani najemnine poslovnih prostorov padajo in pri teh maržah vedno nižjih je lastniški kapital tisti, ki lahko zagotovi dolgoročno vzdržnost. Kar se je potem zgodilo je to, da je najprej se skušalo čim večji del stroškov prevaliti na javni del, kar mislim, da je bilo narobe. Tako nekako zdaj naj bi bila tudi parkirišča in pa te mestna infrastruktura naj bi bila v javni zasebnega investitorja in bi ga oddajal uporabnost mestne občine Ljubljana in tu se zopet zdaj pojavi, ker nekako vzdrževanje samih objektov športnih ne bi država stalo oziroma občina Ljubljana letno okoli 2,5 milijona evrov, zopet ne trdim, da je ta podatek točen, to so določene ocene. Kot se sedaj dogaja, približno pol milijona do milijon evrov ne bi se zbralo z uporabo teh prostorov, se pravi z najemninami in pa z raznimi prireditvami, kar pomeni, da bi letni minus bil okoli milijon pa pol evrov. To ni nič neobičajnega, gre za velike objekte, kot veste, Ljubljana je športno mesto, nima pa velikih športnih prireditev in ti objekti so večji del leta neizkoriščeni. Janković je skušal to pokriti na ta način, da je hotel parkirišča, ki so v mestnem, ki si jih lahko uporabljajo tako trgovine in ostali, imeti v pač lasti mola in bi jih oddal v najem trgovinam. Na ta način bi dobil še približno milijon pa pol do 2 milijona na leto in finančna konstrukcija športnega dela objekta bi bila s tem pokrita v celoti. Spravi, vzdrževanje vsaj prvih 10 let s tem ne bi imela nobenih problem, še vedno bi pa ostale trgovine z svojimi interesi tam in vse funkcioniralo normalno. Zdaj, zasebnega investitorja ni, Greb kot investitor veste, da vse financira z dolgovi, ima približno 35 milijonov lastnih sredstev, od tega je večina se izposodil, se pravi so kvazi lastna sredstva. Izvedba projekta je zaenkrat še precej v oblakih, verjamem, da se bo v določeni fazi to izvedlo, vprašanje, če bo pa investitor potem tudi finančno vzdržal na dolgi rok. Problem, ki se je pojavil, je, da ima investitor sedaj tudi parkirišča v lasti in pa to infrastrukturo in pa da seveda, da se je cel projekt podražil. In tako da športni del objekta bo vzdrževanje in pa souporaba mestne infrastrukture bo stala sedaj v Ljubljano po določenih ocenah, ne trdim, da so ocene pravilne, 5 milijonov evrov na leto. To bo šlo ali iz državnega proračuna ali pa iz proračuna mestne občine. In to v tej fazi je vprašanje, ali potem bo seveda to dolgoročno vzdržno. Zopet pa seveda je še povedal vprašanje tega, ali so tudi trgovine, ali jih bo lahko dal v najem in pa močno vprašljivo je, če bodo dosežene te marže, ki jih želijo. Nekako KPMG takrat, ko je izdal dovoljenje Novi Ljubljanski banki, da da posojilo, je ocenil, da poprečna najemnina v Ljubljani je okoli 13 evrov na kvadratnih metr za podobne trgovske prostore. Oceno je podal, da v letu 2008 je bila recimo najemnina za v BTC-u, ki je najvišja,
in bila nekaj manj kot 15 evrov za ekonomsko vzdržnost projekta pri 170 milijonih evrov posojila komercialnega dela, bi mogla biti pa najemnina preko 17 evrov, plus stroški vzdrževanja, ki naj bi jih posebej plačali. To je problem, ki ga bo mogel investitor rešiti. Mislim, da je rešitev ta, da če se že gre v komercialni del projekta, da se na mesto gre pa skuša najti nekega drugega investitorja, ki je pripravljen vložiti lastna sredstva in na ta način zagotoviti, da se bo komercialni del posloval pozitivno oziroma da bo imel vse pozitivne denarne toke. Toliko tem. Hvala. Iskrena hvala. Mi smo vas posebej, mislim prav, vaš časopis smo posebej želeli, bi bil predstavljen zaradi pač kvalitete pisanja, zaradi visoke strokovnosti, kar je danes izjemno redka in s vam iskreno zahvaljujem za vaš prispev. No zdaj kot zadnji, žal pač bo nastopil diplomirani arhitekt gospod Mitja Marko Feguš, ki nam bo pravzaprav predlagal, če se prav spomnim, tudi en pomemben tekst, ki ne bi ga Moje ime je Marko Mitja Feguš, sem 1000 diplomant Ljubljanske šole za arhitekture in 4000 Študgarske univerze, kjer sem napravil foršung, to se pravi nalogo od odvodnjavanja urbanih površin. Moj prispevek, ki ga bom zdaj ustno razložil, je veliko bolj radikalen, kot so bili vsi dosedanji in sicer izogibamo se pravnim vprašanjem, izrazito se izogibamo pravnim vprašanjem in posledicam, ki jih ima sprejeti IPN. IPN je dokument, ki ima pravno težo in pomeni konkretno izpeljavo v zemljiški knjigi. To je programirano izogibanje zakona, ki je politično podprto. Na kratko, z sprejetjem plana 5. julija so naslednji dan bile podane izjave oziroma potrdila o spremembi namembnosti. Na ta način se je lahko 588 hektarjev različnih površin, ki jih bagateliziramo kot travnikov, lahko spremenilo v konkreten denar za domače in druge znane povezane osebe, firme od Paname in tako naprej. Kaj to pomeni? V danem primeru si jaz ne morem predstavljati, ker si podrobne analize še nisem napravil, ne gre pa to daleč od leta 1937, ker gradbeni zgodovini so to analizirali, to je bankrot Ljubljanske občine pod Andešićem. Jaz bi prosil, da se ekonomisti tega vprašanja takrat tiste krize, v kateri smo podobno sedaj resno lotijo, ker gre za ekonomsko, zgodovinsko in socialno vprašanje obstoja Ljubljane, ki je vzorčni primer za vsa ostala mesta. Kaj to pomeni konkretno na področju infrastrukture, ki jo mora mesto zagotavljati? To pomeni, če se izvede projekt Dravskih savskih elektrarn, pomeni to neposredno onemogočanje infiltracije v Ljubljansko polje. Ljubljansko barje in Ljubljansko polje je povezano, vemo, da so projekti bili napravljeni skrajno diletantsko, zaradi tega je voda v operi, zaradi tega se posedajo tudi na celi potezi, ker gre za vezno posodo, zaradi tega je v propadanju Uršulinska cerkev, zbežali so tam je 400 pilotov, ki niso povezani, to je na Rimskem jarku in tako naprej. Napadena je bazilika, najstarejša cerkev, Jelovškove freske, to sem jaz osebno za tožbo na upravno sodišče nekako zavaroval. Teče postopek tudi za obvezno razlago, župan je preprečil zakonito možnost, da na podlagi sodbe upravnega sodišča razpiše referendum, ker mu to ne paše, ta hip. Ker pomeni istočasno razdrtje tega dokumenta, pomeni razdrtje plana. Posel je upravljen. Notarji so svoje upravili, odvetniki so svoje upravili, denarji tokovi so napravljeni. Revidenta v tej državi ni, ta revident je v enem dnevu falsificiral dokument. No, inšpekcije, ki so dolžne, ne ukrepajo, računska sodišča ne obstajajo. Kaj to pomeni pri 508, kakšne provizije so tu zadej? To zadevo je potrebno radikalizirati. Jaz glede drugih zadev nisem tako, bi rekel, ker je prak, volilni prak 4 leta, vemo, da se na področju dediščine ne da kaj dosti napraviti.